Moja zgodba. Lepo pozdravljeni, spremljate oddajo Moja zgodba. Danes bo spet v znamenju knjige Slovenski razkol. Z nami je novinar in zgodovinar dr. Jože Možina. Dober večer. Dober večer, lepo zdrav. In sicer je tema današnje oddaje partizanski genocid nad Romi. Partizansko ravnanje nad to skupino prebivalstva je bilo skrajno nasilno. Mogoče za začetek vprašanje, koliko je bilo Romov na področju Dolenjske in Notranjske v času druge svetovne vojne in kakšen je bil njihov položaj v družbi? Tako, ne vemo natančno, ampak recimo računamo tam okrog 300, mogoče 350 približno na Dolenjskem in Notranjskem, se pravi v takratni ljubljanski pokrajini. Kakšen je bil njihov položaj v družbi? Na nek način podobno kot sedaj, čeprav so sedaj mogoče v določenem smislu glede socialnih transferjev privilegirani, takrat niso bili. Bili so najrevnejši sloj, tudi najbolj zaničevan sloj prebivalstva, če lahko tako vzamem. Vendar ne pa ljudje, ki bi bili nevredni življenja. Hočem reči, da takrat so seveda slovenski del, Slovenci so pripadali temu evropskemu civilizacijskemu okvirju, celo srednjeevropskemu, kjer je človeško življenje nekaj veljalo in tudi romsko. Sploh kristjani so bili, smo vzgojeni tako, da sicer lahko imam nekoga bolj rad, manj rad, ampak pred Bogom velja vsako življenje enako. Tako moje, kot tudi romsko. In v tem smislu se je seveda tudi romsko življenje čuvalo. Zato so bili seveda toliko bolj ljudje šokirani, ko se je to zgodilo na tak način, kot z nikomor drugim, kot bova pozneje tudi govorila. Se pravi, niso bili Romi neka priljubljena kategorija prebivalstva, ampak prepoznana je in del družbe, pač tako kot se tolerira tudi vse tiste, ki ti morda niso najbolj všeč. In zakaj se, dr. Jože Možina, partizansko nasilje usmeri proti Romom? Kaj to pravzaprav pomeni? Partizansko nasilje takrat izbruhne v neki za njih lastni maksimi, da bo skoraj konec vojne, da morajo pohiteti z revolucionarnim ravnanjem, ker jih je končno zanimal prevzem oblasti, kot smo v tej oddaji tudi že govorili. V tem sklopu se dogajajo tudi pomori družin, recimo slovenskih družin takrat. Za omeniti je družino Jakopin, šestčlansko, z najmlajšim sinom Štefanom, primorsko družino, ki so jo umorili v Ponovi vasi že aprila 42 v bližini Grosuplja. Tako da taki posamezni umori družin so se dogajali. Ampak ta sklop, ampak vendarle, kljub temu, da je recimo šlo za vasi, predvsem pozneje, ko so že nastale vaške straže, ki so bile usmerjene protipartizansko, ker so šli fanti v vaške straže, se ni bilo primera, da bi se recimo maščevali kar nad celotnim naseljem, kot je bilo v primeru Romov, čeprav te razmere ali pa razlogi za to niso bili nikoli pojasneni. Pravzaprav revolucionarni režim razlogov niti ne rabi. Romi so bili kategorija prebivalstva, ki se je selila, ki je bila nekoliko bolj labilna, seveda samo svoja, in ki se tudi recimo temu pritisku revolucionarnem ni uklonila, ker pač je imela drugačen način življenja. In v tej totalitarni maniri, ker so pač še zmeraj funkcionirali po svoje, so postali tako velika in strašljiva tarča takrat nastajajočega komunističnega režima, da so v nekem trenutku sklenili pravzaprav vse pobiti. In to se je potem tudi dogajalo v nam znanih petih velikih pomorih, ki jih bova omenjala. Dr. Možina, lahko bi rekli, da je bil odnos partizanskega gibanja do Romov pravzaprav rasističen. Ne samo diskriminatoren, rasističen. Ja. Kakšno je bilo uradno stališče komunističnih oblasti do Romov? Ja, to je zelo značilno, bom tukaj en citat prebral. Kaj je bilo uradno? Pravijo tako. Ciganske družine naj se zavračajo v svoje domovinske občine. Če se te nahajajo izven osvojenega ozemlja, naj se iz njega izženejo. Hkrati naj se vrši med cigansko množico politično pojasnevalno delo. To pomeni, pač to so mitigi in tako naprej. Dejansko pa, ampak to je veliko krat, ko beremo partizanske dokumente, sploh komunistično dokumentacijo, ker vemo, da so govorili eno, delali nekaj povsem drugega. Dejansko se je zgodilo ravno nasprotno in kot se vidi iz partizanskih dokumentov, so Rome izrazito podcenjevalno obravnavali,
še daleč bolj, kot je bilo recimo do takrat v družbi, bomo rekli normalno, ne. Zelo, zelo diskriminatorno. Imamo tudi en tak primer, se pravi, oni uradno pravijo, da jih, naj jih zavračajo, naj jih nekako pojasnevalno delujejo med njimi, v resnici so jih množično ubijali, cele družine, cele romska naselja, in že ko je do pomorov prišlo, kaj potem piše recimo v teh poročilih, ne, to je recimo en dokument štaba prvega bataljona Ljube Šercerja, njih imena Romov niso zanimala. Ne. Sporočite imena vseh arentiravcev, ki so jih pokončali, pa režim je bil že leta 42 izrazito birokratski. Ne. Imena ciganov ni treba. Smrt fašizmu, svoboda narodu. Ne. Tako je to, na tak način je to delovalo. Ne. Poznamo več primerov pomorov romskih družin. Kdaj in kako se je zgodil prvi in seveda mogoče kako to, da je znanega pravzaprav sorazmerno malo o teh pomorih. Res je znanega malo, čeprav recimo za pomor v Iški, kot ga bova pozneje obdelovala, delno tudi za pomor ta največji, ki se je zgodil na robu Bele krajine, vemo veliko, za nekatere pa res izrazito malo. Komanda, povelje za recimo odprt lov na Rome, če se tako grdo izrazim, je moral biti v začetku maja. Ker 10. maja 1942 pride do prvega večjega pomora Romov v Gabarju pri Mačkovcu, so jih zajeli, romske družine. Po nekaterih virih je šlo za dve družini in pobili so jih potem v gozdovi na Mačkovcu, domnevno še z nekim drugim ujetim Romom dva dni kasneje. Ne. Leta 2016 so potem odkrili 11 kosti, od tega so bili tri ženske oziroma otroci. Bega pa se nas ob tem, ne, tudi teh pomorih Romov, določene informacije, ki so prihajale iz strani, ali pa recimo, ki so jih pisali že, kot smo včasih rekli, režimski zgodovinari. Ne. V tej oddaji sva že omenila, dr. Tone Ferenc je veljal seveda za zgodovinarje bivšega režima, ampak je v svoji zadnji knjigi Dire Sire naredil nek čisto drugačen obračun in profesionalno zgodovinsko delo. In tle on tudi pravi med drugim, ne, navaja neko glasilo Šercerjevega bataljona, ki se imenuje Krim, in tam pravi, to je pravi partizansko glasilo. Likvidirali smo tudi 56 članov organizirano ciganske, vohunske in roparske tolpe, ki je dalj časa ustrahovala prebivalstvo našega ozemlja. Zdaj, odkje je teh 56? Ne? Najverjetneje so v to številko vključeni pokončani Romi, ki jih bova kasneje oziroma sedaj omenila tudi v Iški. Zanimivo, da so se ti večji pomori dogajali recimo teden. V roku 7 dni, pa spet čez 7 dni in tako naprej. Ja, zdaj greva k pomoru v Iški. Ta je nekaj bolj izpričan, predvsem zaradi tega, ker je prišlo do izkopa in ker so se pojavile tudi določene priče, ki jih prej recimo nismo poznali. Ni bilo, ja. Tako je vladna komisija za prikrita grobišča pod vodstvom doktorja Dežmana, seveda ob asistenci in pomoči doktor Mitje Ferenca in drugih je opravila izredno delo leta 2017. Škoda, ker se je to dogajalo malo skrito o čem, ker bi takrat z veseljem kot novinar, kot tisti, ki je te stvari veliko spremljal, to tudi video dokumentiral. Žal se to ni zgodilo. Ampak res, teden kasneje, ne, po Mačkovcu, 17. maja 1942, so v soteski Iške, to je zračne črte, pravzaprav 10 kilometrov iz Ljubljane, nekaj podobnega, je spet ta prva četa Šercerjevega bataljona zajela, tam pravzaprav najprej so jih zajeli tam ob Ljubljanici, to so pač te planjave Ljubljanskega barja, in potem vodili v Iško, čez Tomišelj, kjer jih je tudi moj pričevalec Tone Oblak videl kot otrok. To je bila neka žalostna povorka, ki je pač tja šla. In jih potem v Iški pobili. Ne. Potem bova tudi še govorila na kakšen način. Tudi partizanski dokumenti. Tukaj so kar tri partizanske dokumente sem našel, poročila, kjer to omenjajo. Ne. To je redko, ne, da je takega, ampak to se najde, seveda, če se v arhivih pozorno išče. Zanimivo je, da je partizanka Angela Kumše, to je znane partizanske družine iz Vrbljem pod Krimom. Jaz sem to gospo snemal leta 2004, se mi zdi, za eno mojo oddajo Čas vojne. Ona je bila v skupini 10 žensk, ki so jih domobranci streljali na gradu Lisično, ne, in ona je uspela zbežati, edina preživela. Spravi, bila res, kaj nekaj rečem, partizanka in žrtev ob enem. No, ampak ona
sem prvi zapis, ki sem ga našel, recimo ene osebe z partizanske strani, ki o tem primeru pravi, ne. Obkolili so jih na Senožetih pri Ljubljanici in jih odpeljali na bataljonsko komando v Iški Vintgar. Likvidacija otrok in žena je boleče odjeknila med prebivalci naših vasi, ki se streljanjem niso strinjali. Ne. Vseeno je ona v tej svoji knjižici zapisala pač nek odklonilen odnos do tega. Sploh zapisala je, da se je to zgodilo, ker so prej to prikrivali. No in ta pričevalec Tone Oblak, to je iz znane Oblakove družine iz Tomišlja, sedaj so to močna gospodarska družina v Buenos Airesu, to zavedni Slovenci, gospod Tone je ogromno naredil za skupnost in njegova družina tudi, no in on, ko se kot otrok spomni pač tega, kar se je dogajalo in spomni se tudi, da so domačini, ki so morali potem te Rome pokopavati, ne, očitno, o tem je bil seznanjen tudi ižanski župnik Klemenčič, da so govorili, da otroci sploh niso bili streljani, ampak so bili pobiti kar tako, ne, pravzaprav z nogami, niti ni zagovor na kakšen način, ne. Dobro, ljudski glas marsikaj pridoda, ampak ko je komisija za prikrita grobišča odprla te grobove leta 2017, so od 53 okosti, ne, partizanski viri govorijo o 42-ih, našli so 53 okosti, jih ima samo 9 strelne rane. Ne. Verjetno moški. Kaj so počeli z ostalimi, bolje da niti ne govorimo. Ne. Ja, imamo tudi partizanska poročila, ne, v knjigi, ki o tem govorijo, kot omenjeno. Ne. Recimo v vojaškem poročilu Šercerjevega bataljona, ne, o umoru romskih družin, tukaj ga imamo objavljenega kot dokument številka 26, ne, ga bojo tudi potem gledalci lahko videli in potem je tudi ta drugi, ki ga navajam tukaj ta eden je tipkarski, drugi je rokopis, ne. Dejansko vidimo, ne, da so oni sami o teh stvarih takrat poročali. In ta dokument pravi, prva četa likvidirala po zaslišanju organizirano cigansko vohunsko tolpo, ki je štela 42 članov. Zaplenjeni so bili 3 konji. Ne. V tem rokopisnem delu operacijskega dnevnika Šercerjevega bataljona, tle je objavljen v knjigi kot dokument 27, pa je za 17. maj tako 42 tako rutinsko opisano, kot so oni znali. Ne. Pravijo tako, strižen je deklet na igu, ne, to je bilo opravek tistih dni, tistih, ki so hodile z Italijani, prevzem oblasti po organih OF, likvidacija ciganske tolpe broječe 42 članov in denuncijanta in tako naprej. Ne. Zdaj, kot rečeno, ob biskopu vladne komisije so odkrili 53 okosti in tukaj način umora ali pa mora je pač očitno tak, kot je tudi Tone Oblak povedal, kot se je govorilo takrat med ljudmi. In med temi je bila tudi visoko noseča ženska očitno. Predvideva se, to sem jaz po drugih virih ugotovil ali pa sklenil, da gre najverjetneje za Julo, to je bila žena Jožefa Hudoroviča, ki je bil nekako, kaj ne rečem, romski, ciganski poglavar takrat, ker so namreč ob, to imamo tudi fotografijo v knjigi, ob odkritju njenega groba, kjer je ona ležala, odkrili tudi pač posmrtne ostanke nerojenega otroka, ne, kar je tragedija itak sama po sebi. No, raziskali ste tudi, kdo je vodil to četo, kdo so bili nadrejeni, ki so nekako zapisali, predpisali, kaj se naj zgodi. Ja, tukaj imamo v bistvu celotno sliko dejansko, kdo je te stvari počenjal. Poveljnik te čete, ki je opravila to umazano delo, je bil Alojz Popek, Milan Vendek, sicer partizansko ime. Politični komisar je bil Alojz Kusolt, Vasili, in bataljonu sta poveljevala Tone Vidmar, se je podpisoval kot Luka Sohadolc in ta znameniti zločesti politični komisar Mirko Novak Fric, ne. Kot smo že zadnjič rekli, je bil to stric pesnika Borisa Novaka. Ampak ona dva sta poročala, dokumente, ki sem jih prej omenil, sta poročala svojim nadrejenim, to pa sta bila Bojan Polak Stjenka, tega človeka sem tudi jaz imel priložnost, osebno sem bil pri njemu kot novinar, mogoče ne 2 leti pred njegovo smrtjo, zelo zanimiv pogovor s tem možem, ki je vse zanikal, ne, in rekel, da to ni bil njegov stil. Tako, točno, to ni bil moj stil, to nisem jaz, ne. Jaz takrat sem marsikaj vedel, zdaj vem seveda še več, na žalost je bil to tudi njegov stil. Seveda se on osebno ni mazal rok. Ampak videlo se je tudi, v nekem smislu, če lahko nočem soditi, ker končno ne smemo soditi, ampak on je bil
predvojni športnik, ugleden, visok gospod, kaj ne rečem, sokol, ne? Na koncu je pa pristal, no, kot poveljnik druge divizije Knoja, ki je ne organizirala kot OZNA, ampak izvajala pomore, ne, po Sloveniji. Tako da tragedija od tragedije in tudi videlo se je, vendar le je hotel govoriti z mano, ker je hotel ohraniti ta človeški obraz pravzaprav, ampak seveda mogoče nisem bil sprava oseba za to. Ampak glejte, kaj je tako, ne? Ti, vsi ti ljudje, kar štiri od teh neposredno odgovornih, ne? Tako Bojan Polak, ki sva ga zdaj omenila, Janez Kribar, Tone Vidmar in Alojz Popek, so bili proglašeni za narodne heroje, so uživali privilegije ves povojni čas in so narodni heroji končno do današnjih dni, ker se ta zadeva ni bila nikoli prekinjena, ne? Se mogoče bova pol kakšno besedo o tem rekla, ko sem imel pogovor ta znamenit z Jožetom Dežmanom v intervjuju leta 2018, ko je bil potem cel hudič, so borci imeli miting v Kopru in je naša televizija o tem seveda zelo poročala, ne, tudi proti svojemu sodelavcu končno. Jaz sem takrat vprašal v tem intervjuju, ne, da mislim, zvezo borcev ali bojo vendarle naredili nek red v svojih vrstah, ne, končno se verjetno nočijo, da bi bili zločinska organizacijo, ampak da imajo ljudi upletene v recimo pomore Romov, ne, nedolžnih ljudi, da imajo še zmeraj za narodne heroje. Ampak seveda, na mesto odgovorov je bil napad, ne. Je pa to seveda zelo slaba izkaznica, kaj pravzaprav borčevska organizacija v resnici je. Doktor Jože Možina, greva naprej. Približno teden dni kasneje po tem pomoru v Iški se zgodi nov pomor, o katerem pa vemo dejansko precej manj, in sicer so bili to Romi iz okolice Horjula. Tako, skoraj najmanj pravzaprav. Tukaj je en redkih virov je pričevalec, gospod Janko Maček, ki je o tem tudi poizvedoval in pripovedoval. Tudi v žrtvoslovni bazi Inštituta za novejšo zgodovino, nekaterega se jaz tudi, ko gre za grafe in te matematične podatke naslanjam, je sicer upisana ena oseba, vendar še tista z napačnim datumom. Tukaj je šlo za neko veliko razširjeno romsko družino, Blaža Hudoroviča ali Todoroviča, niti ne ve se natančno. Take družine so bile tako oče, sin in potem pa v glavnem ženske in otroci, ne? Tako da po večini je šlo za to. In njih so res tam nekje konec maja zajeli, tam pod Horjulom. Znano je, da je prav župan Bastič, tudi pravzaprav v tistem času umorjeni ali pa malo kasneje umorjeni, poskrbel za te ljudi. Ne? To je bilo tako, da je župan dal neko občinsko zemljo oziroma se dogovoril in potem je tudi občina za te ljudi poskrbela. Ne? Kljub temu, da je bila takrat revščina, da so bile vojne razmere, je vladal nek red. Ne? Nikogar se pravzaprav in tudi ne Rome, Cigane se ni pustilo kar tako. No in v sklopu tega pogroma, genocida nad Romi, ki ga bom poskušal potem tudi utemeliti, je očitno padla tarča tudi na nje, odgnali so jih v smeri Žažarja in kolikor se ve, naj bi bili vsi celotne družine pomorjene v žažarskih rupah. To bi še tudi poudaril, ne? Je treba res to omeniti. Ne? Tudi, ko je šlo za najhujše primere maščevanja nad slovenskimi ljudmi, nad družinami, ki so bile na protipartizanski strani, ki so imele sinove domobranci, kakorkoli, je prišlo do pomorov družin, ne pa celotnih vasi. Res so celotne vasi nastradale, vsakdo, ampak da bi pobili kar vse, celotno naselje tega primera ne vemo, v primeru Romov vse, ubijejo vse. Se je zgodil primer, da je kdo uspel uideti, ampak princip, ne, je bil, se pravi, genociden. Zbrisati z obličja zemlje in vseh teh primerih, o katerih sedaj govoriva, je vsaj polovico otrok, ne? In od teh primerov vsaj polovico žensk. Pravi, ni bilo, varen ni bil nihče. Ne? To je res grozljivo pravzaprav. Ne? Grobišča tukaj še nismo našli, kaj ne? Ne, ne, tle pri žažarskih ravnah so bili, rupah so bili neki poskusi, ampak dejansko se grobišča tukaj ni našlo. Prav tako, kot se še ni odkrilo grobišča Romov v Beli krajini, to pa je dokumentirano. No. Ve se, da naj bi bil to največji pomor. Ne. Tukaj je šlo za največ oseb. Ja, tukaj se splača potem res malo več povedati. Tudi sam sem bil dvakrat udeležen v iskanju tega grobišča, enkrat tudi s profesionalno ekipo
se je našlo recimo orglice, ne, ker bi bile lahko instrument, ki je tipičen za Rome, našlo se je tudi nekaj drugih drobnih predmetov, tudi kakšna, kaj ne rečem, izstreljen naboj, vendar ni se pa našlo grobišče. Ampak to se da, mogoče pozneje poskušal pojasniti, zakaj je to tudi tak problem. Ta primer je nekako bolj znan zato, ker je enemu od Romov, 19-letnemu, uspelo pobegniti do Italijanov in ta Rom je potem tudi navedel, ne, bova mogoče pozneje prišla do tega, imena žrtev, ne, tako da se vsaj delno ve, to je edini tak primer, da se res poimensko ve za to, kdo so bile žrtve. In zdaj, kaj se je dejansko zgodilo? 19. julija 1942, to je bila ena deževna nedelja, so v neposredni bližini Črnomlja partizani udrli v to romsko-cigansko naselje Kanižarica, zajeli celotno populacijo tistega naselja, zgodaj zjutraj. 60 do 80. Tako, ne? Ja. In jih odgnali. Recimo, odgnali so jih v smeri tega hribovja, že do proti robu. Tam nekje, kar se začenja že ozemlje Kočevarjev, ne? Kočevskih Nemcev. Tako 60 do 80 jih je bilo. Omenja tudi razni viri, 64, 72. Ne? Šlo je za več romskih družin, ki so bile potem pomorjene pri Mavrlenu ali, če smo bolj natančni, tik pod vasjo Zagradec. Zagradec je slovensko ime seveda za Kočevarsko vas, ampak jaz sem našel pričevalke, ki so tam recimo pasle, ki so imele tam poročeno teto, prav na tem področju, kjer je bilo potem to morišče oziroma grobišče, tako da smo kar dobro rekonstruirali, kaj se je dogajalo. In zdaj Ratko Polič, ne, partizan, ne, to je oče od teh Poličev, je bil revolucionar in partizan, vendar v svojih spominih je dokaj realen in dokaj natančen, ko opisuje, kaj se je zgodilo. Ne. Tudi, končno, glejte, sej med partizanskimi ljudmi mi ne ločimo, ne, če nismo obremenjeni med dobrimi in slabimi. Ne. Bili so ljudje vseh mogočih zbaž, dejstvo je, da kdor je bil partizanih, tudi ni mogel kar ven. In da tudi, seveda, teror je bil tudi znotraj teh vrst samih, tako da je marsikdo videl, kaj je narobe, pa je molčal ali pa moral molčati. Drugače seveda velja za tiste, ki so odločali o zločinih. Ampak bom prebral en citat, kaj je on recimo o tem napisal. Ja, tretji ujetnik, ne, je prav ušel izpod noža, ne, očitno tudi sam pove, na kakšen način so jih pokončali, in se s to grozljivo zgodbo, kaj se dogaja, ne, prebil v italijanski bataljon v Metliko. Ne. Sicer, zakaj ne bi do Romov partizani pristopali na ta način? Tukaj je neka zgodba, da naj bi Jure August Hudorovac, ne, bil partizanski dezerter, ki naj bi izdajal Italijanom. Ampak to je vse naj bi. Gotovo pa, če je bil to on, ne, ni bilo tukaj 60 do 80 drugih, ne, ki so tukaj bili so krivi. Ne. No, sam se spominjam, da ljudski glas govori, da so partizani tukaj ujetnike vezali v vrstah skupaj in potem merili skozi njih, ker jih je zanimalo, kako daleč gre krogla čez človeško telo. Glejte, to opisuje tudi ižanski župnik, mislim, da mladeniči mularija, ne, da se je vežbala v streljeno strojnico, recimo to govori sicer za ta pomor pri Iški, ampak tukaj so podobne zgodbe. In zanimivo, da ko pride do okosti, se te stvari kar potrdijo. Ne. Ja. Tle je mogoče zaomeniti en primer, ki je zelo ganljiv pravzaprav, ne. To je ta primer te noseče Romkinje. Ne? Kaj se je z njo dogajalo, to vemo iz različnih virov. To je bila ena visoko noseča, ne, ki je bila tudi v sprevodu. Namreč to so jih gnali od Črnomlja, potem po pobočju tam proti Mavrlenu, tudi čez Dobličko goro, odkudar so te moje pričevalke Majerletove. No, in ta noseča žena je dobila popadke. In je partizana, ki jo je pač vodil, prosila, naj jo ne ubije. Ne. Pravijo, da je moledovala, da je sklenila roke, ne, da ga je pač prosila. In on je, težko je bilo, on, kaj je on mislil, je ena stvar, kaj je on lahko naredil, je druga stvar, ampak vendarle jo je zaščitil. Ne. Različne zgodbe so, da naj bi jo odvedel nekje na stran, spustil strel v zrak in potem
nekako pustil, da je preživela in je dejansko ona potem rodila deklico, Zoro Brezar. In ta Zora Brezar je že pokojna žal in je mama recimo tega Bojana Tudija, to je znan romski podjetnik, ki se recimo tudi dejaven v romski skupnosti. In ta Bojan Tudija je tudi detektiral oziroma identificiral partizana, ki je rešil njegovo staro mamo in tudi mamo. Recimo tudi ena taka zanimiva zgodba s tem v zvezi. Doktor Jože Možina, vi ste posneli več pričevanj v zvezi s tem pomorom. Kaj pravijo ti viri? Ja, to so te sestre Majerle, ki sem jih posnel. Dve od teh sta živeli v Nemčiji, ena je žal že pokojna, Albina, ki je bila takrat 11 let stara. In oni so tisto jutro, res je bilo zgodaj zjutraj, še pred mašo, so slišali krike iz Vaške ceste in približeval se je ta sprevod. In da vidimo, kaj je ona v pričevanju, ki je potem tudi povzeto v knjigi, kaj ona reče, bom kar prebral. Tako je kričalo, jokalo, da smo skočili iz postelj in šli k oknu pogledat, kako so jih gnali mimo hiše. In da so jih na mavrleno zaprli v kleti, ki so še od kočevarjev bile. In to je bilo vse zastraženo. Bili so moški, ženske, otroci, veliko dojenčkov, ki so jih ženske nosile. Partizani so bili s puškami in so jih tudi tepli, ko so mimo hodili. Kar po hrbtu so udarili, enega, drugega. To je tako jokalo, tako kričalo, da si človek ne more misliti. Strašno, jokali smo vsi, ki smo to videli. Ne? Zdaj, nekoliko mlajša sestra Antonija se tega žalostnega sprevoda spomni takole. Mi otroci smo bili doma, pa je prišla ena soseda in je rekla, zdaj peljejo živi pogreb. In tako naprej. Ne? Pa sem šla hitro na klop, ker sem bila še majhna in sem videla tisto kolono, žalostno, cigane, vsega skupaj, od kraja so šli partizani in nosili se dojenčke in tako naprej. Sosed je pravil sestri, to je tudi zelo zanimivo, pravi, jaz sem bil star 17 let, bil sem partizan in sem moral gledati, kaj so z njimi delali. Groza me je. Ta sosed je bil Stanko Vidovški, ki je to pravil sestri Mimici, ne? Sveda sta oba že pokojna. Veste, to je bilo grozljivo breme, ob takih pomorih niso bili udeleženi vsi. Nekateri so bili nemi opazovalci, žrtve v enem smislu tudi seveda oni, ne, ker jim je to breme nekako za celo življenje ostalo na ramenih. No, kot ste rekli, so bili belokranjski Romi po zaslugi okupatorja tudi popisani. Morda bi bilo dobro, zanimivo slišati tudi nekaj imen, zato da si predstavljamo, da gre za žive ljudi in za žive usode. Ja, drži, ja. Točno, ker da se ne bi mislili, so to neki tropi nekih brezimenih ljudi. Imeli so imena, imeli so svoje življenja, tako kot jih imamo tudi mi. Ne. Ena od teh je bila, imamo v bistvu celo njen portret, tukaj je zelo na majhno viden, potem boste lahko to pokazali. To je bila Rominja Kata Andrej Hudorovič, ne. Namreč akademski slikar Mihael Kambič jo je naslikal v 20. letih prejšnjega stoletja, je taka kljubovalna, ponosna Romkinja, taka lušna ženska, kot se vidi. In to olje je v lasti Boruta Žuniča, ki mi je omogočil, da sem to lahko dal in se mu tudi zahvaljujem v knjigo. Poglejmo ta imena, ne, kot ste rekli. Bom prebral nekaj imen, recimo otrok, ne, ki so postali žrtve partizanov. 20 je bilo namreč otrok, kar se natančno ve. Dvomesečni Peter, štirimesečni Martin, dveletni Ignac, triletna Jožefa, petletna Štefanija, šestletna Darinka in Jože, sedemletna Justina, devetletni Boris, Cvetka, Marija, Stanko in Danica, desetletna Marija, enajstletna Hilda, trinajstletna Antonija in tako naprej do 16 let. Ne, jih tukaj imam navedene. Ja, to so bili ljudje seveda z imeni in primki. Ne. Trije, štirje romski primki se potem tukaj omenjajo, ker so bile te razširjene družine. Ne. Kako pa je z lokacijo pomora? Zakaj se zaenkrat še ne ve, kje naj bi bilo to grobišče? Ja, prav je, da se tega dotakneva. Namreč očitno so bili zelo, zelo slabo pokopani, če sploh ne, ampak kar zagrebeni, ker te moje pričevalke, ki so namreč, ta vas za Gradec je bila opuščena, ker so kočevari takrat optirali za Nemčijo in so odšli. In takrat tudi sveda tudi ta njihov stric kočevar je odšel in one sestre Majerle so potem pasle še po vojni na tem terenu.
In recimo bom prebral, kaj je najmlajša od njih, Rozalija, ne, povedala. Jaz sem videla lobanje, odraslih otrok, kosti, recimo nog, rok, celo lasje so bili, črne kite, taki močni ženski lasje. Pa še celo nekaj je bilo od tiste obleke, praktično cunje, to je bilo v 50-ih letih. Ne. Stara sem bila 10 let, 11 in sem to gledala. Veste, jaz nisem dojela tiste tragedije, ki se je tam dogajala. Sem pa doma povedala, joj, da ne bi. Ne. Sem rekla, da sem videla te glavice in tako naprej, ker je videla otroške lobanje tudi. Ne. Pa je že moja mama rekla, tiho bodi, ne govori o tem. In mene je to nekje presunilo in potem smo se izogibali vsega tega. Ne. Dvakrat smo iskali ta teren, one so tudi pokazali, kje je to bilo, ker se da videti, ker so zidovi hiš še ohranjeni, ampak se v kosti ni našlo. Zdaj, če so bilo v koste tako zunaj, je mogoče tudi kdo nedalec stran je en lovski dom, ne, na katerem je, to je nekaj podobne kot ob Krimski jami, ne, je eno partizansko obeležje z nekim napisom, ki omenja točno tiste, ki so zakrivili, ne, te pomore. In zna biti, da so se tam seveda tudi tovariši po vojni združevali in da jih je mogoče vendarle malo pekla vest in da so tudi poskrbeli za to, da so te kosti šle stran. Nekateri pravijo, da je ta razlaga malo verjetna, ampak pač jaz jo povem, ker je tudi to nekako možno. Greva k odgovornim. Kdo je ukazal, kdo je izvršil, to se ve. Ja, to se ve. Ne. V tem konkretnem primeru je bil to Ivan Novak očka, on je pač vodil takrat belokranjski odred. Po njem se je imenovala tudi ena izmed ljubljanskih osnovnih šol, precej dolgo. Ne? A si predstavljate, tako je. In to je bila tukaj nam blizu šola, našega studija. Ne. Vižmar je Brod se je imenovala po Ivanu Novaku očku. Ne. Spravi, o človeku, ki je neposredno odgovoren za smrt na desetine otrok, že tukaj v primeru Romov. Ne. Kakšen absurd, ne. Kakšna norost, ne, pravzaprav. Ja, lejte, to je ta mislim, tovariš, ki ga imamo tukaj. Namerno sem ga dal tudi na naslovnico te knjige. Tukaj je s Skidričem. Ne, res, pač tle se vidi ena brezumna norost, ne samo tistega časa, ampak da so si drznili tako osebo izpostavljati potem tudi po vojni, ne, da se je po njemu imenovala šola. Ampak se ni bil pravzaprav on tisti, ki je odločal o teh stvarih. O tem so odločali Kardelj, nedvomno, Kidrič. To se vidi že potem, ker ti, ki so počeli te zločine, niso bili nikoli vprašani za odgovornost. Ampak nasprotno, bili so nagrajeni, se pravi, da so izvrševali voljo svojih predpostavljenih. Ker mi vemo, da stroga hierarhija v partizanih je predvidevala, če se je delo kaj po svoje. Ne? Kaj šele, da bi recimo povzročal nasilne smrti po svoje. Si bil ti potem tarča. Ne? Sej smo, ne vem, mislim, da sva tukaj že brala te partizanske sodbe o partizanu, ki je ukradil marmelado in je bil ustreljen. Ne? To ni hec. Ne? Se pravi, da je bila tukaj hierarhija popolnoma jasna in to je spet absurd, ki ga moramo večkrat ponoviti, da ljudje, ki so soodgovorni za tako početje, Kardelj, Kidrič imata največje spomenike po Ljubljani. In to je naš problem slovenski. Stane Semič Daki, kaj on pravi o pomorih Romov? Ja, to je. Stane Semič Daki je včasih tudi kakšno stvar povedal, seveda preveč, ne, v tistih časih so se še hvalili z pomori, no, kar se Romov tiče, je nekoliko bolj skrivnosten, ne. Ja, njim so očitali, ne, Stane Semič jim očita, da so izdajali partizanske položaje ob napadu na Lož, to je bilo pogosto, seveda Romi so se selili, niso bili z Romom se nisi mogel tako pogovoriti in ga tako prestrašiti, kot recimo običajnega slovenskega človeka domnevam. So imeli nek svoj stil življenja. In so v tem besnilu revolucionarnem obvladovati vse, so predstavljali neko motnjo. To je moja razlaga in tudi mislim, da je absolutno najbližje resnici. Kaj bojo izdajali partizanske položaje? A pa vsi, kaj bojo otroci izdajali partizanske položaje, vas prosim. Oni so se v res v tej, tle se vidi, ne, tukaj je v bistvu tako globoko razkrinkan ta revolucionarni absurd, da se ne more obraniti. Zato je tukaj tudi tišina. Ne. Tukaj za domobranske ljudi in tako naprej se še... So pač izdajalci, ne? Ne? V navednicah. Tukaj kaj bojo govorili o teh otrocih? Ne? Kaj? Ne, tako da tle, mislim, da je zelo pomembna ta točka tudi z tega vidika, ker dejansko razkrinkava revolucionarno početje. Da pa to ni problem samo tistega časa, se pravi, ni problem samo nas zgodovinarjev, ki to opisujemo,
ampak tudi sedanjega časa, je pa mogoče bova bolj proti koncu tudi omenila. Ne? Prihajava še tja. Ker imamo še zmeraj problem na tej točki. Ne? Doktor Jože Možina, omenili ste že doktorja Ferenca, ki je pisal o pomoru Romov. O tem je pisal tudi Renato Podbersič. No, vi pa pravite prvi, da gre pravzaprav za genocid nad Romi. Drži, ne? Ker po mojih ugotovitvah je takrat komunistično vodstvo, ki je usmerjalo delovanje partizanskega gibanja, ukazalo oziroma dalo pobiti vse Rome, vključno ženskami in otroki, do katerih so imeli dostop ali pa so se potrudili, končno te Iške so zajeli pri Ljubljanici, te belokranjske so šli iskati pravzaprav v Kanižarico, ne, se pravi neposredno bližino tudi italijanskih postojank, in vse te se pobili. Mi celo vemo še za druge primere, oziroma jaz sem tudi kasnejše slišal še za druge primere, ki niso dokumentirani. Ne. Naprimer, moj pričevalec, lani pokojni Janez Javornik iz bližine Grosuplja, je imel lovskega tovariša, ne, ki se je nekoč, seveda, včasih se je to še tako dogajalo, pohvalil, ja, tam sem pa jaz, ne, tam sem pa jaz 6 ciganov pobol, ne. 6 je že velika številka. Ne. Poznamo še druge primere, 2, 3. Ne. Tako da tudi ta moja številka tukaj, ki pride nekje med 150 pa 170, je to, zgodovinari smo recimo konzervativni, ne pretiravamo. To je tista številka, za katero imamo dokaze. Očitno je pa še veliko višja. Ne. In če je bilo Romov 300 in da je 170 recimo žrtev, je to več kot 50% populacije. Tako, zato pa tu uporabljam besedo genocid, ker so dejansko tudi bili pobiti vsi, neselektivno. Uh-huh. Tako. No, ta Janez Javornik je tisti, ki recimo tudi spostavil tega znanega Franto, ne, partizanskega poveljnika, ki ga boste mogoče gledali v kakšnem filmu Preboj, ne, ali pa mogoče tudi ne. No, aktualizirajva zgodbo. Kako je potem z odnosom do te tematike po drugi svetovni vojni do današnjih dni? Kako je ta tematika osvetljena zdaj, po osamosvojitvi? Ja, glejte, zdaj, če se najprej dotakneva recimo tistih desetletij po vojni, ko so se s temi zadevami še hvalili ali pa jih recimo, celo bi rekel, tako malo se ponorčevali, ne? Jasno je, to je treba res poudariti, da to početje ni doživelo nikoli obsodbe, niti samo početje, še manj pa ljudje, ki so ga izvajali, ampak so bili narodni heroji. Se pravi, čaščeni in privilegirani do konca, naš problem pa je, ker so tudi v današnji dobi, ne, ker se to kar nekako prikriva. Recimo, kako so partizanski pisci pisali, če so se sploh omenjali kakšno stvar. O teh Romih, ki so bili zajeti pri Boncarju, je partizanski zgodovinar Strle v tej monografiji Tomšičeva brigada, ne, ki je išla v 80-ih letih, pisal morda lahko en citat, tukaj tudi preberem. Ne. Kakšna pridobitev so bili konji, ki so jih takrat oduzeli umorjenim Romom pri Sodražici. Pravi, prigoda, ne, pomor, on imenuje prigoda, z ujetimi cigani je zanimiv za tega del, ker je porodila misel na partizansko konjenico. Ne. Sej, to je lahko, bi rekel, nepomemben stavek, kaže pa na dejansko vrednotenje in razumevanje zločina, ne, da je to stvar zapisal na tak način. Ne. Zdaj, kar ste omenili, ne, tudi po dobi osamosvojitve, ne. Jaz sem prvič o tem pomoru Romov, takrat sem uporabil bistveno niže številke, spregovoril, tako bi rekel, javno ali pa na odprta vrata v dokumentarcu Zamolčani moč preživetja, ki je bil najbolj gledan dokumentarni film v zgodovini slovenske televizije takrat, imel res čudovit odmev, ne, in tukaj nobenega priziva ni bilo na to. Vem pa, da sem si ta bes tudi za to zaslužil, ker sem opozoril na neko nevralgično točko, ki jo skrivajo, ne, o kateri se sploh ne govori, na katero se sploh ne odzove. Ampak glejte, tudi ko je prišlo do tega razkritja in odkopa tega romskega morišča v Iški, tudi tukaj so se dogajale neverjetne stvari. Nekateri so to kar razlagali, da je šlo za... Ne, da bi vprašali, zanimivo, ne?
so bi šli lahko vprašati na Zvezo borcev, ne? Ne, da so oni zdaj neposredno odgovorni, ampak da pojasnijo, zakaj se je to zgodilo. Ne, to se seveda vse obvaruje, ampak so novinari sami govorili, žal tudi nekateri od nastopajočih, ja, veste, to je bilo preventivno dejanje. Kako preventivno dejanje? Preventivno pobijanje otrok in žensk, ne? Hočeč, kot da bi se iskalo, tudi v tej dobi, govorim, to je bilo 2-3 leta nazaj, kot neko, skoraj bi rekel, opravičevanje tega, sej niso mislili, ampak to so naredili preventivno. A ti lahko preventivno človeka ubiješ, vas prosim. In zanimivo še to, ne? To je pa Bernard Nežmah zapisal in jaz sem potem tudi to v knjigi na koncu objavil, ne? Žal na naši RTV Slovenija, na javni televiziji, na MMC-ju, je tudi tak ponesrečen zapis, ne? Pravi Nežmah. Nacionalna televizija je svoj prispevek na MMC, na naši spletni strani, naslovila s pogojnikom, naj bi jih ubili. Čakajte, imamo partizanske dokumente, da so jih pobijali. In imamo trupla. Imamo oni trupla. Oni pa govorijo, da naj bi. Morda. Ja, a si predstavljate vi to? Hrati delamo programe in oddaje, kjer stvari, ki naj bi, govorijo, da so. Tukaj pa, ko imamo trupla, ko imaš vse, naj bi. Se pravi, nek prav občutek za cenzuro, ne? Nečesa, kar je zločin, ne? Pa mi dva, ker se tako odkrito tukaj pogovarjava, a bomo mi zanikali zločin, ki jih je recimo naredila neka druga stran, morda, ki je nam nazorsko bliže. Seveda ne. Jaz sem prej omenil recimo ta pomor 10 žensk na gradu Lisično, ki jih je zakrivil ta frakel, ne, ta zločesti domobranski, kaj rečem, mislim, da je bil podoficir ali nekaj podobnega in je pač ta Angela Komše zbežala. Tako je pač bilo, ne. So bili primeri zločinov, so bili primeri maščevanja in vsega mogočega. Od kje je ta pračut zadevo prikrit? In to od ljudi, ki so mlajši od naju. Ne? Tako da to, vidim, da to je problem. Ne? In tle, kar se tiče Romov, je seveda problem tudi to, da se ne premakne nikamor, ne? Pokop. Ja, greva kar k pokopu. Ne? Torej, ekshumacija je bila napravljena, trupla so bila izkopana, prešteta, in zdaj so nekje v nekih črnih vrečah in čakajo na pokop. Yeah. V Ljubljani se to očitno v času, ko bo župan Janković, ne bo zgodilo. Zakaj? Ja, mislim, da ravno, ampak ravno iz neke sprevržene morale, ki sva jo zdaj v preteklih minutah kar dobro označila. Ne? Vsem je jasno, ne? Da ti ljudje niso bili nič krivi. Ne? Da tudi, če bi bili karkoli krivi, ne morejo biti krive ženske in otroci, ne morejo biti krivi vsi. Ne? Posloh pa niso bili svoje, ne spravi, da so vsi nedolžni. Jasno vsakmo, da so to nedolžni ljudje. In župan Janković je 2-3 zavrnil uradno prošnjo ali pa zahtevo, ne? Komisije za prikrita grobišča, vladne komisije, da se pač te ljudi pokople, ne? Ker sodijo pač, to je del narodovega telesa, bili so seveda, to so bili ljudje brez stalnega prebivališča, ne, tako rekoč, ne. Danes so ti zelo popularni pri nas. No, mogoče lahko zastavi vprašanje, zakaj pa v Ljubljani, ne, pa jih pokoplite doli v Iški. Zakaj pa ne v Ljubljani? No. Ja, se ravno zato, ne. Zato, ker so bili tako deprivilegirana skupina prebivalstva, ki niso imeli stalnega prebivališča in so hkrati last v enem smislu in odgovornost celotne nacije. Jedro vsega tega je pa seveda v prestolnici, ne. Kje pa ne, se za javni denar končno, se ne gre za Jankovičev denar, ampak ta zavrnitev, ne, ki jo mediji ne problematizirajo dovolj, ravno tudi kaže, ne, na to mal sprevrženo moralno ali pa eno zmakneno moralno situacijo v Sloveniji. Ne. Ko se to kar ne odpira, zato ker komu škodi. Pa dajmo se postaviti na moralna izhodišča, sploh ko se tiče teh res temeljnih civilizacijskih zadev. Tukaj nobenega ne prizadaneš. Ti samo končno tudi rešuješ čas tega naroda, ne? Da poskrbiš za pokopane. Ne? Se veste, da ta energija nepokopanih trupel, mislim, da je celo dr. Tine Hribar govoril o tem leta nazaj. Ne? To bremeni naša življenja. Ne? Sej vemo, da človek, da ima telo in dušo, tudi tisti, ki ne verujejo, vejo, ne? Da je ta nesnovni del človeka tudi zelo močan. Ne? Ta čusten del, če se zelo poenostavljeno izražim. In da to, recimo, te taka huda dejanja, če niso spravljena, ne, končno tudi, da to ostane. Ne. In imamo res, jaz včasih slišim ljudi, ki mi telefonirajo, kako občuteno, kako globoko razumejo to,
to travmo, ki je nacionalna travma, dokler se jo ne lotimo na pošten način. Tukaj se, v bistvu, mi ne moramo popraviti krivic, ne, tem Romom, ampak lahko jih pa pokopljamo. Ne. In zakaj ne? Koga bi? Zakaj? Zato ne, da se ne bo zvedla resnica o partizanskih zločinih, ki so tukaj evidentno bili. Ja, pa se so znane te zadeve. Ne. Tako da gre za eno tako zmotno prepričanje, ki ga jaz niti sam ne razumem. Mogoče greva še malce nazaj v čas druge svetovne vojne, kako pa so ti pomori takrat odmevali? Glejte, kot rečeno, ne, Romi niso bili najbolj priljubljen del prebivalstva, vendar so bili sestavni del takratne slovenske družbe, ki je imel pač ta svoj položaj, kakršnega je imel, in njihova življenja so bila pred Bogom enako vredna vsem ostalim, tako je slovenski človek, povprečen kristjan, seveda tudi stvari razumel. Ja, to je šokiralo, to je prestrašilo ljudi. Tudi ko so vesti o tem prišle v Ljubljano, se je še dodatno utrdilo prepričanje, da s tako morilsko organizacijo, kot je žal tukaj v teh primerih bilo to ta komunistična gverila, da z njo ne morejo sodelovati, ampak da se jim morejo zoprstaviti. In takih zadev se ne sme pozabiti, ne, ko se gre za to, zakaj so se pa uprli komunistični gverili partizanskemu gibanju. Ja, tudi zato, tudi iz strahu. Ne. In tukaj še ena zgodba, mogoče zanimiva, ki je pa prišla na dan sedaj, pred dobrim tednom. Name se je pred časom obrnila ena francoska antropologinja, preko kolega je prišla do mene na račun pogroma nad Romi v času druge svetovne vojne, ampak ona je mislila predvsem seveda na nacistični pogrom nad Romi, ki je tudi bil na bolj seveda tak nemški način, taborišča, uničevalna in tako naprej. To je seveda tudi bilo. Ni imela pa pojma o teh stvareh. Sem rekel, jaz pa ta nemški del, ki je že toliko bolj znan, nisem posebej raziskoval, ne? Ampak je pa prišlo se ta tema, tudi jaz nisem imel namena to temo obdelovati bolj podrobno, ampak je prišla pred mene. Nisem mogel mimo, ker sem videl, kakšne učinke je imelo tako, takrat na javno mnenje to, ta strah. No, in sem jo na to opozoril in potem me je prosila tudi za tekste in sem jo poslal angleški prevod, kjer tudi o tem piše, ni bila šokirana, ni imela o tem pojma. Ne, da, tako kot je zelo pogosto, ne, da so stvari zelo, zelo enostranske tudi v tej akademski sferi, ker pač ni informacij. Zato je tudi so določene ideje, da se kakšna druga knjiga, pa morda tudi ta knjiga prevede v angleščino, kar je sicer velik napor, ampak mislim, da bi bilo to vredno. In veste, kaj je še potem ona meni povedala? Ja, zdaj je pa meni jasno, ne, zakaj Romi, namreč takrat se je reklo, tisti, ki so se bali recimo revolucionarnega gibanja, so šli pod zaščito v večje kraje. So pa tudi cele družine, jaz jih imam tudi noter primere, recimo na Vidovski planoti in druge, ko so bile cele družine, so šle, pa ne tukaj samo za mejo, ampak v Padovo, Bolonjo in tako naprej, jih je italijanska država takrat preselila, da jih je zaščitila, ker se bili zanje takrat bolj nevarni partizani, kot pa italijanski okupator, ki je tudi delal zločine, no. In očitno, ne, po teh pomorih, ne, tega pa mi ne vemo, ker se tukaj spomin se je pretrgal, ne, z romsko skupnostjo na ta način, je bila tudi zelo, zelo zdesetkana, logično zaradi pomorov. Namreč, da so preostali Romi prosili Italijane za zaščito in da so očitno množično odhajali v Italijo. In ona je ugotavljala potem, da se ti ljudje niso hoteli vrniti v Jugoslavijo. Je rekla, zdaj pa meni jasno, zakaj ne. Je seveda, če so njihove družine pobili. Ne. Mogoče pa korenine teh zločinov nad Romi odmevajo v romski skupnosti vsaj podzavestno tudi danes, seveda v neki drugi smeri. Lejte, to je gotovo popolnoma deklasiralo, seveda, mislim, celoten odnos pravzaprav nacije slovenske, ne, do te avtohtone skupnosti, ne, pravzaprav, gotovo, ne. Prestrašilo, uničilo, razbilo pravzaprav. In tudi, če primerjamo, dobro, tu so tudi določeni zgodovinski predpogoji, ampak če primerjamo, recimo, urejeno in kaj ne rečem, družbi bolj prilagojeno skupnost Romov v Prekmurju, ne, in pa seveda te dolenske Rome, se in notranskih skoraj praktično ni več, so bili izkoreninjeni, vidimo tudi tukaj zakaj, je jasno, da se niso nikoli več pobrali, ne. In da so bili seveda tudi manj številni, zdesetkani.
in tudi v končno v bivši državi potisneni popolnoma na rob, ne, kljub seveda tem velikim besedam o egalitarni družbi in vsem tem. Ne. Ko sem raziskoval te zadeve, se ne moreš mimo tega. Ne. Ti največji revolucionari so se po vojni nagnetli v meščanske vile, se pravi v vile tistih, ki so jih dali pobiti ali pa izgnati, ki so jih razlastili. Pridigali so komunizem, ne, in enakost. Imeli so posebne trgovine z vsem zahodnim blagom, o katerem takrat povprečen človek sanjati ni mogel, ker še v 50-ih letih so bila živila na karte, ti so se pa okitili z naropanim. Ne. Kakšna je mentaliteta teh ljudi? Ne. Kardelj ne samo, da je imel vilo, seveda, ne, predvojnega mogočneža tukaj v Tacnu, ampak je imel vilo tudi na otoku Lošinju, ne. Zato, da je lahko počival, ne, po svojih revolucionarnih letih. Lejte, ta zgodba, ne, ti naši slovenski revolucionari so v temelju sprevrženi in zlagani. Ne mi govor, da so oni v kakšen trenutek veljeli komunizem. A komunizem to, da delavski razred, v imenu katerega so se borili, da, ne vem, da živi tisto svoje povprečno življenje, ne, oni pa na taki visoki nogi. Tako, drage poslušalke in dragi poslušalci, to je bila današnja oddaja Moja zgodba, posvečena pa genocidu nad Romi. Dr. Jože Možina, naj poveva ob koncu, da je knjigo Slovenski razkol moč še vedno dobiti. Ja, še vedno jo dobivamo. Zelo veliko ljudje jemljajo to za darila, zanimivo. Starejši za mlajše, ne? Pravi, to mora biti v družini. Dan se je gospa prišla iskat knjigo, rekla, to je kot Biblija, to mora biti v naši družini. Ali pa tudi mlajši za starejše in starejši za mlajše. No? Zelo zanimivo. Veliko krat kot darilo. Ja, še zmeraj se lahko naroči na spletu na jozemozina.si. Zelo preprosto. Ali pa tudi na telefonu 031-300-329. Hvala lepa za nocoj, vse dobro želim, dragi poslušalci in drage poslušalke. Naj povem, da bodo prihodnje oddaje posvečene 30-letnici slovenske osamosvojitve in da se z kakšnimi novimi prispevki, povezanimi s slovenskim razkolom, potem k vam vrnemo spet v jesenskem času. Do takrat pa hvala lepa in lahko noč. Hvala vam, srečno. Moja zgodba. Moja zgodba.